Jaz to zdaj zadnji teden delam skozi, vsem že grem ful na živce s tem. Res je ful the best. Živijo, dobrodošli nazaj na moj kanal, jaz sem Kaja Solo in danes delamo spet en review telefona. Tole je, ki je čist frišnega, tole je LG-ov, čist nov LG Wing krilca. To zadnji. Jaz sem dobila v test tale LG Wing in zdaj bomo naredili en tak kratek unboxing, pa bom pa povedala moje prve vtise, kako se mi zdi telefon in seveda malo specifikacij, design, all that jazz, kamera, tako vedno. V glavnem, brez izgleda preveč govorim, dajmo mi tale telefon kar odpet. Ja, by the way, če vam je tale video všeč, lajkajte že zdaj, pa subscribite se na moj kanal, ker če še niste, you better do it now. Let's do this. Tada! Oh my god. Ups, skoro mi je ven padel. Torej, tole je novi LG Wing. Načeloma izgleda takle čist navaden telefon. Pač, a veš, brik, tako pa vsi. Ampak. Vsi vemo, da zdaj firme že nekaj časa poskušajo narediti nekaj res novega, nekaj zanimivega. Poskušajo uporabo telefona prenesti na nek drug level, da lahko dodajo neke druge, neke nove načine uporabe. In videli smo že flip phone, videli smo, ne vem, da se odpre tak, vse sorte smo že videli, ampak tole je pa nekaj novega. Ampak dajmo prvo preveriti, kaj je notri v škatli. To bom dala zaenkrat tukaj. Škatla, standard, odpremo, to damo stran in imamo zraven v bistvu, ja, to sem že ven vzela, ker sem rekla, ker ga že uporabljam. Tukaj noter dobimo celo ovitek za telefon, ki je takele barve. Ja, telefon je drugač, Aurora Grey je drugač telefon barva, vem, da imajo še druge. Barva je takale, taka siva, se v bistvu imenuje se Aurora Grey, tako da v bistvu this is it. Da bom je zdaj kar dala gor. V bistvu ovitek je narejen tako, da v bistvu se tole je steki. Ni tak, da se prime okrog zaradi tega, ker boste videli zakaj, bom kasneje pokazala. V glavnem, ovitek se takle enostavno da gor in to je to. V glavnem, v škatli dobimo zraven še, tukaj noter, še screen protector. Takle izgleda. Dva sta, ker je en ekranček zgori in eden spodi, dva ekrančka ima, boste videli. Jaz jih zdaj ne bom devala gor, ker to bi si res rada vzela cajt, da bo lepo izpadlo. Ampak res fajn, da to dobiš zraven, da tvoj ekran res fajn zavaruje, da pač nimaš risov gor in teh stvari. Tule so celo še navodila, da res lahko vse narediš sam. Nista stekelca pač. Zaščita za steklo. Potem dobimo zraven še charging brick, kar je danes očitno redkost. Ampak jaz sem ga vzela že ven, ker sem ga že polnila. Pač nič posebnega, mislim, da je C2C, se pravi good job LG, we love C, the best. Dobiš pa zraven še, ker itak pomislijo na vse, dobiš zraven še tale kabelček, ki je v bistvu headphone jack to C adapterček. Slušalk ni. Edino, kar je, slušalk ne dobiš zraven, kako res vem. To je to za škatlo. Ja, en velik plus je to, da je tole holographic. Vidiš? Zdaj pa pogledamo, kak je dejansko telefon. Torej, kar sem rekla, to ni navaden telefon. To je LG Wing. To je full satisfying. Like, jaz to zdaj zadnji teden delam skozi, vsem že grem ful na živce s tem. Res je ful the best. Če koga slučajno skrbi, kako pač tole deluje, tukaj ima tako fedrco, tako da v bistvu se vidi, če tako naredim, da se malo zabremza, predno udari gor. Vidiš? Safe in thought out. Tudi animacija se ful lepo prikaže, kadar ga odpreš. Bum. In to je ta način. Zdaj pa, kaj torej to pomeni? To pomeni, da ima tale telefon dejansko dva displeja. Dva OLED displeja. Tale navaden displej, tale prvi, je v bistvu res noro dober edge to edge. Takle se zaukrivi dol, kako se temu reče. Meni je to ful všeč, ker je res tak ful futurističen deluje in pač, kakor ste opazili, nima noča, kar je tudi danes že kar prava redkost. Meni je to full the best. Nima sprednje kamere. Smo opazili?
bomo še kasneje o tem. V bistvu, ko jaz takle telefon odprem, ima ful enih dodatnih funkcij. Tukaj imaš ene par res že prej izbranih aplikacij, ki jih lahko uporabljaš, s tem to so v bistvu priporočila, kako se lahko to uporablja, ampak načeloma pač lahko uporabljaš kakorkoli hočeš. Recimo, valjda najbolj popularen oziroma najbolj tudi oglaševan način je za kamero. Kamera ima ful enih novih funkcij, ki jih res še pri nobenem drugem telefonu nismo videli. Dajmo zdaj to kar pogledati, ne? Tukaj imamo zdaj kamero in kakor lahko vidite tale obroček oziroma tale krogec tukaj na sredini v bistvu deluje tako en tak gimbal. Kamero lahko premikaš gor, dol, levo, desno, kamor hočeš. V bistvu jo lahko tudi pol nazaj centriraš. Evo, zdaj bom dala tja in če tega le pritisnem, se bo lepo usmerila nazaj na sredino. Tole je moja ledena kava. The best. Tule imam par opcij, kako lahko v bistvu tole uporabljaš. Prvo osebni pogled način, tukaj imam zasledujoče panoramsko premikanje, se pravi, da bo sledilo. Zdaj ne moram ful nekaj demonstrirati zaradi tega, ker sem doma in pač nisem na terenu. Ta kamera se res moja najbolj zablesti, ko si nekje na terenu. Tukaj bom dala par primerov, kako se v bistvu lahko to uporablja iz predstavitve. Jaz vam žal tega ne moram pokazati, ampak najverjetneje deluje enako. Pa imamo tukaj še sledilci način, vse te, res bi se mogla še malo bolj poigrati, ampak kakor pravim, letos pač niti nikamor ne hodimo, nažalost. Jaz bi tale telefon najraje uporabljala za kako vloganje, ker, pazi to, ima omogočeno dvojno snemanje. Prej sem hotela še pokazati, zakaj nima spredi noča, zato ker tale kamera pride tam zgori ven, meni to ne je best. Prvo sem bila ful skeptična glede tega, ampak zdaj odkar uporabljam, ful je hitro, nikoli, takoj ko odpreš aplikacijo, se odpre, sploh ni zamika, takle preleze ven kamera, tako ful cool. Takle zgleda v bistvu spredi in zadnji način, jaz bi to definitivno uporabljala za vloganje, ker pač lahko kažeš, kaj se dogaja in kažeš zraven še svojo faco, v bistvu svojo reakcijo. Če je kak event, recimo, da bi šla na MotoGP, da bi šla na kak koncert, čeprav na koncertih jaz recimo da ne snemam. V Disneyland recimo, kamorkoli bi šla, jaz bi definitivno to uporabljala. Seveda imaš še takle način, da je v bistvu tukaj ena mala slikca in tukaj ta velika. Oba dva načina sta full top. Pol imamo tule še valjda časovni zamik, kar v bistvu ima tudi nočni časovni zamik, to je full cool. Enkrat bom sprobala. In pa počasni posnetek, kar tudi načeloma ima marsikjer drug telefon. Ampak ja, najbolj je za tale navaden, všeč mi je tudi, ker nič ne pokrije tukaj na ekranu, da res lahko vidiš vse, karkoli se dogaja v videu. Zdaj pa dajmo kar sprobati tole snemanje, a ne? Najbolj, če smo želi tu. Torej, evo, tole je video, jaz imam zdaj mogoče malo slabo svetlobo, pa mi bilo luč pregrati. Evo, to je zdaj video, v bistvu jaz trenutno nimam naravne svetlobe, tole je svetloba od ring lighta, zunaj je že tema, ampak načeloma tudi v temnem deluje dosti dober, pač živja. Sprobamo še tale način, moj način. Selfie kamera snima takle in zadnji, ja, cool, the best. Tukaj v bistvu deluje mikrofon, tole je audio od moje kamere, tole je pa zdaj audio od LG-ja. Tako da mi vi povejte, kako se vam zdi. Jaz moram prvo še slišati. Lej. Dejansko lahko izbereš tukaj, da shrani oba dva videa, ali pa da ga shrani kot enega, predvidevam, da takle enega v drugega. Zdaj, če kliknem snemaj, bo mogoče samo ena datoteka, kar lahko tudi prišpara na prostoru na telefonu. Če gremo nazaj v normal mode, imamo tudi kamero, ki pa ima navadne nastavitve kot kjerkoli druga kamera, v bistvu res zgleda enako kot karkoli drugega na kjerem drugem telefonu. Kaj je to? Wow! Kaj je to? Čekaj, če poobrnem. Cute! Torej, ta telefon ima Snapchat filtre že inštaliranega na njem. The best. Tukaj imamo še celo YouTube Live, greš lahko direkt z telefona, to je cool. Pa AR stickers imamo tukaj, predvidevam, da nimam nič naloženo. Ok, tam je zdaj nek hamburger, živijo. Dajmo zdaj sprobati še kamero, v bistvu selfie kamero, da vidimo, kako to deluje. Dajmo prvo v navadnem načinu. Ok, detajli so. Jaz gledam full beta zaradi tega, ker imam zdaj trenutno odprt samo tale ring light, pač nimam
naravne svetlobe in pač res gledam kot tak duh. Probajmo še portret, ampak tudi kljub svetlobi načeloma deluje super. Lep je naredil bolka tule okrog in je lepo zameglil ozadje. Detajle na moje faci, mislim, načeloma mi je bolj všeč, če jih ne zajame toliko. Ampak tudi na lasih so lepi detajli. Dobro je izostril glede na slabo svetlobo. Mislim, se ni tako slaba, sem pač ful me naredi bledo. Tukaj imamo še druge. Aha, okej, kaj je to? Tole naredi ozadje, kot da je iz risanke. Okej, cool. Skica ozadje. Ful je teh načinov. Barva ostrenje, panoramski premik, povečava, stopnja svetlo in pa monoodrska luč. Tu sem zdaj sprobala vse načine, ker so pač neki unikatni. In evo, kamerica se bo zložila, ker je ne uporabljam več. Gremo naprej, druge stvari. Pač ja, valjda, kamera ima vse funkcije, 4K, 60 frameov, vse to. Mislim, da to more danes itak telefon že avtomatsko imeti. Ampak najboljši feature tega telefona je tako to. Zdaj pa, zakaj bi tole sploh rabil? Pač, koliko uporaben je dejansko lahko telefon, ko ima tekle dva ekrana, enega zgori, širokega in enega spodi. Kakor smo videli, najbolj pogosto uporabljen je kot gimbal. Tudi največ ga oglašujejo kot takega, ampak res načinov je milijon. Tako sem prej rekla, tule je par predlogov, ki jih lahko uporabiš. Jaz ga trenutno največ uporabljam skupaj z YouTubeom, se pravi zgori gledam ne vem kak video in pol spodi aplikacijo po želji, lahko sem na Instagramu, lahko se pogovarjam s frendi medtem, ko pač gledam kak video. The best. Recimo zadnjič sem imela YouTube premiero in pol sem zgori gledala premiero in sem vam odgovarjala na sporočila, dol spodi sem se pogovarjala še z mojimi frendi. Drugače lahko res spodi lahko uporabiš karkoli, lahko uporabiš, ne vem, App Store, Chrome, Google, lahko karkoli googlaš, lahko, ne vem, res lahko vse aplikacije, ki jih imaš na telefonih, lahko uporabljaš tudi spodi. Pol imaš pa tukaj dol spodi je en tak gumbek, in ga klikneš in se v bistvu spremeni, da so vse kontrole za multimedijo tukaj dol spodi. Tako da tukaj zgori imaš res samo še video in tukaj daš play in tako lahko v bistvu gledaš. Tukaj dol spodi lahko pol nastavljaš še svetlost, pa glasnost, valjda. Ja, to je ful cool. Ni pa nujno, da telefon uporabljaš v tem načinu, lahko ga uporabljaš tudi takle. Da vam je zdaj to demonstriram. Imamo Google Maps. Jaz zdaj recimo hočem iti kam in se vozim in izberem lokacijo, tukaj kar sledim, ne vem, hočem iti naravne na Koroškem, ne vem, to sem očitno brskala. Da gre navigacija in tu na tej strani je v bistvu telefon še vedno prost, da lahko dela karkoli drugega. Kakor vemo, YouTube ne podpira, da ti v bistvu poslušaš glasbo medtem, ko je aplikacija zaprta, tako da lahko to je rešeno na ta način, da lahko YouTube prestaviš na to stran in tukaj še vedno gledaš Maps. Tudi če te kdo kliče, recimo, tale ekran je res pač prost, neodvisen od tega, tako da če hočem nekoga poklicati, imam tukaj telefon, na pokličem. Lahko pa ga uporabljaš tudi takole. Res je, ta telefon je multipraktik. Tukaj lahko v bistvu imaš eno tako giant tipkovnico, če slučajno pač je komu to the best. To je ful cool dejansko, pač sploh nisem testirala še tega, tu sem zdaj videla, da se da. Wow. Drugač lahko, ne vem, dol spodi lahko igraš kako igrico in pol zgori gledaš YouTube tutorial. Za enkrat imam samo Among Us, ki ga nisem igrala, sam inštaliran ga imam. Evo, zdaj spodi je odprta igrica, spodi je odprta Among Us in zgori lahko še vedno prosto delam, kar hočem. Ne vem, če hočem zraven gledati kak YouTube, če mi je pač dolg čas in hočem zraven imeti nek, ne vem, mogoče tutorial. Karkoli v bistvu lahko res delam dve stvari naenkrat. Pa imajo tudi različne igrice, imajo različne tematike tudi zgori, recimo, če igraš kako igrico, kjer dirkaš, je tukaj zgori mapa, da lahko pač slediš, kar je tudi ful cool. Zdaj pa dajmo sprobati še zvok, kak se sliši. Znam vedno Billie Eilish, ker sem trenutno obsedena z njo. Dajmo No Time to Die. Dajmo še par drugih stvari omeniti. Recimo, ena cool stvar na tem telefonu je, da ima tudi prostor še za SD kartico, tako da lahko v bistvu nisi omejen na to, kak storage ima tale telefon, lahko dodaš še vedno svojo SD kartico in ga povečaš. To je ful dobro zaradi tega, ker ima toliko featurejev za video, se pravi, praktično prostora ne more zmanjkati. Če imaš dosti kartic, tega res ne more zmanjkati. Moje najljubše stvari na tem telefonu so definitivno načini, ki ga lahko uporabljaš. Pač res načinov je milijon in po moje lahko zavedno samo
iščeš nove načine uporabljanja tega telefona. Potem, da nima tukaj spredi noča, to mi je ena dobra stvar, ker je res ekran neomejen. In itak ti načini kamere, to za mene kot za vlogerko je to. In še en bonus je, da na koncu, če se naveličaš tega, lahko ga še vedno spremeniš v navaden telefon in ga uporabljaš kot navaden telefon. Zdaj, vem, jaz ful rada predstavljam telefone na tak preprost način, v bistvu, ki ga uporabljam, ki ga imam jaz, ne grem neki ful v detajle, ampak če vas slučajno specifikacije zanimajo, imate pa dol spodaj link in si lahko greste vse to prebrati, vse številke, vse, kak procesor je noter in vse te stvari. By the way, procesor je dosti dober za veliki igrc. Dol spodaj imate link do tega, da si lahko preverite, jaz sem samo tako en malo povedala, se meni zdi uporabno na tem telefonu. To je načeloma to za tale telefon. Upam, da vam je bil video všeč. Če vam je bil, dajte temu videu en like. Komentirajte dol spodaj, koliko vam je tale telefon všeč, koliko vam je cool tale način. Naročite se na moj kanal za še več takih videov. Lepo se imejte in veliko se smejte. Čau!